nismo pričakovali, ampak je pomanjkanje v ekipi je Pukšiču, veterana pač, za nas je majšče. Škoda pač, kaj, če, tak je to. In to je porazio se prišli, ne. V prvem polčasu ste zanačili, gosti so siste povedli. Kaj se bilo z vami v drugem polčasu, ste štiri krizne minute? Zgledalo, da nam je zmanjkalo moči, ne. Kaj ne rečem. Gosti so pač bili boljši, drugem polčasu. Samo se da smo odigrali. Kako se daje napravi? Služeno se zmagali. Kako pa se daje napravi? Ne vem, pa mislim, da je druga tekma že zmagala. Treba delati, da je tako, kot smo delali do zdaj. Prej ste omenili Danila Pukšiča, kaj vam pomeni, nek vzor, motivator? Pukšič nam da je nas skoro kot druge oče, v nogometu. Motivira ekipo. To je to. Verjetno, kome čakate, da se vrne? Seveda, kome čakam, da se vrne.